Projekt Komunale in občine Kočevje Stop smetem je na Kočevskem že dobro znan. Pospešeno se izvaja tudi letos, ko pri njem preko delavnic in posebne ankete aktivno sodelujejo tudi občani. Kako lahko vsak od nas prispeva k zmanjšanju odpadkov in njihovemu učinkovitejšemu ločevanju, pa v prispevku. Stop smetem je v bistvu zaveščevalni projekt. Že samo ime pove, da si kot lokalna skupnost želimo iti v družbo, v kateri ne bodo v okolici prevladovali odpadki oziroma smeti, ampak da bi postali družba, ki zna prepoznati vrednost nekega predmeta ne kot odpadek, ampak kot uporabni vir za ponovno porabo oziroma da sploh odpadki ne nastajajo. S tem namenom je bil tudi projekt pripravljen, kajti dolgoročno si zagotovo želimo postati oziroma iti v smeri, da bodo občine funkcionirale kot zero waste občine, se pravi, da bo tista količina odpadkov, ki nastane, absolutno najmanjša. V sklopu tega projekta je bilo izvedenih kar že precej delavnic, tako v šola z našimi najmlajšimi, za katere vemo, da so kot goba, ki upijajo znanje in za katerega si želimo, da bi jih širili v prihodnje, se pravi znotraj njihovih družin, da bi to znanje o preprečevanju, o ločevanju odpadkov prenesli na širšo družino, na širšo lokalno skupnost, da bi v ločevanju postali seveda kar se da dobri. Kar pa je predvsem ključno znotraj tega projekta je želja, da se spostavi neka celostna strategija ravnanja z odpadki na območju celotne lokalne skupnosti in ta dokument bo izdelan. Zdaj rečemo temu kot predpriprava, trenutno poteka anketiranje vseh naših uporabnikov. To anketo izvaja zunanji izvajalec, se pravi, da je na nek način neodvisna. Je pa anketa aktualna in aktivna tudi še na spletnih straneh oziroma na povezavi Enke, tako da vljudno vabljeni vsi, ki bi kakorkoli želeli doprinesti in podati konkretne predloge. Pripravljate tudi dve delavnici, kdaj boste te? Na podlagi pridobljenih rezultatov bo zunanji izvajalec izvedel dve delavnici. Uvodna bo potekala že 5. junija, nadaljevalna potem pa 12. junija. Vabljena bo tudi širša javnost, oziroma prijave bodo potekale do konca maja, tako da vljudno vabljeni vsi tisti, ki bi želeli oblikovati lokalno strategijo, da se temu vabilu odzovejo.